Dobrodošli, bratje in sestre. Lep pozdrav vsem. Slava vsevišjemu, slava rodu, slava veliki pan slovenski domovini. Tokrat bom zelo, zelo kratek. Evo, dobrodošli. Sem čakal, da se nekdo vklopi, da ne bom govoril v prazno, pa bom jaz kar začel. Dobil sem od ene naše sestre objavo o okrogli obletnici velike slovenske zmage nad Turki pri Sisku leta 1593. To sem prebral, odprl polje, prišel do določenih spoznanj in sem ji napisal tako. Popravek, Slovenci smo Srbi, kajti v tekstu piše o srbsko-turškem, o srbsko-turški okupaciji. To je velika, velika zabloda in laž. Se pravi, popravek, Slovenci smo Srbi, bratje in sestre. Gremo naprej. Več o tem drugič. Nam, Srbom, vlada in nas razdvaja hazarska, židovska mafija, tako da Hrvati, Bosanci in tako dalje niso nič drugega kot produkt razdvajanja enega velikega naroda. Biti Srb je duhovna kategorija, ki z nacionalnostjo in podobnim nima čisto nič skupnega. Potvarjanje zgodovine in vladavina hazarske mafije, ki uporablja prekleti vatikansko-jezuitski kriminalni red kot svojo vojsko, je potekalo vse do pobitja moških potomcev, Srbov ali starovedcev. Uničenja nepokornih srbskih žensk in načrtnega oplojevanja preživelih žensk, ki so naše prednice, po katerih smo nasledili srbsko oziroma slovensko genetiko. Vsi na Helmu, torej na Balkanu, smo bratje in sestre po ženski strani, po moški nismo. Zlikovcem je uspelo uničiti izvirno srbsko genetiko. Uničenje Srbov se nadaljuje. V vednost, vsi, ki iz roda v rod vladajo, so načrtno oplajani tako, da bi se njihova vladavina in uničevanje originalne genetike nadaljevalo. Tako danes na javni politični sceni ne sme in tudi ne obstaja nihče, ki ni šel skozi izbor, skozi sito in ki bi imel srbske gene. Se pravi, na javni politični sceni ni nobenega Slovenca ali Srba. Torej, nihče od njih ni svoboden, ni suveren, in je bil vzgojen, da bi nadaljevali zločin. Slovenci služijo okupatorskim zločinskim elitam. Kje so te uspele? Naša vlada, naš politik, naš predstavnik, naš parlament, naša družbeno-politična ureditev. Bratje in sestre, nič ni naše. Nič ni naše. Slovenci služijo okupatorskim zločinskim elitam. Žalostno, toda resnično. Elite obvladujejo in kontrolirajo vse družbene pore in nadaljujejo tisočletne zločine. Za orientacijo, hlapec ni smel fukati in spočeti otrok,
fukala je gospoda in v hudičeve cerkvene knjige pisala laži o poreklu potomstva. Tako da so naši predniki po moški strani vzgajali potomce, ki so se izlegli iz kukavičjega jajca. Potrebna je temeljita revizija zgodovine. Zlo je nastalo s potopitvijo velike Tartarije, ki je bila potopljena v blatu. Vse dotlej, dokler razmišljamo o Sloveniji in o slovenstvu, o Slovencih, na osnovi nacionalne opredelitve in čustvovanja gremo krivo pot. S tem mi priznavamo, da je hazarska mafija in z jezuitskimi klavci v načelu zmagala. A razumete to? Zgodovino pišejo zmagovalci in zgodovinarji so mrhovinarji. Lep teden ti želim. Toliko na kratko, bratje in sestre. Če pogledamo zemljevid, staroveckih, uporaba izraza staroverskih je napačna, kajti naši predniki niso bili verci, ampak vedci. Bili so vedni in živeli so v skladu z naravnim pravom. Niso potrebovali ne spomina, ne pisanih knjig, ne besede. Ničesar od tega niso potrebovali. Vse, kar mi danes uporabljamo, jezik, pisanje, beleženje in tako naprej, je nizek nivo, degradirani smo. Kajti naš prednik je zaprl oči in se je lahko preko univerzalnega energetsko-informacijskega polja priklopil v tako imenovano akašo ali vzročno sfero, kjer je videl vsak film vsega, kar se je kadarkoli zgodilo. Danes so najredkejši posamezniki, ki imajo ohranjen ta dar. Zato niso potrebovali knjig, pisane besede, ničesar od tega jim ni bilo potrebno. Tako da še enkrat, potrebna bo temeljita revizija celotne zgodovine. In še enkrat bom poudaril, v Sloveniji, kot teritorijalni Sloveniji, ne more niti v krajevni skupnosti biti nekdo, ki ni njihov od okupatorja. Tako da ni ne naše zastave, ne naše himne, ne naših simbolov. Vse je to nameščeno nam in žalostno je to, da je ljudstvo to sprejelo za svoje. Žalostno je, da maha z nacistično zastavo, ki jo sprejema, to je pa naša slovenska zastava. Razmislite o mojih besedah, bratje in sestre, kajti ti, ki uničujejo naš rod, so 100% uspešni. In temne sile še naprej vladajo zemlji. Skrajni čas je, da se to spremeni. Evo toliko za zdaj. Vse vas imam rad, da bom to najavno, ne glede na posledice. Tu če med zlovenzelni pribijajo na križ. A zdaj razumete, zakaj uporabljam naziv zlovenzelni. To ni žaljivo. Naj se javi eden, ki ima čisto slovensko oziroma srbsko kri. En sam naj se mi javi, da ga počastim s pivo.
Lep dan vam želim še naprej, pa še se bom danes javil. Upam, da mi bo uspelo. Srečno, bratje in sestre. Uživajte v lepem sončnem vremenu.